Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Po Zgornji Savski dolini so potekali zbori krajanov. Bili so v vseh krajevnih skupnostih, v Mojstrani, Gozdu Martuljku, Kranjski Gori, Podkorenu in Ratečah. In izboljšava turistične ponudbe, tudi turistične infrastrukture, ne pozabljamo tudi šolstvo, pa kulturo, pa terciarne dejavnosti, gospodarstvo, kmetijstvo, ki grejo z roko v roko, turizem. S turizmom vsi vemo, da turizma brez razvitega kmetijstva in zrihtanih, pokošenih krajev in seveda tudi gospodarstva, ki suportira te dejavnosti, si ne moramo predstavljati. Jaz sem vesel tudi, da so se kraji tako uredili, jaz Rateče sem že prej povedal, kako so lepe, turističnem društvu vsa čast in pohvale. Kot veste, letošnji let Kranjska Gora zmagala med turističnimi kraji v celi Sloveniji, to nas res pač navdaja z ponosom. In jaz verjamem, da Rateče v kakšnih naslednjih letih lahko zmagate. Letošnje leto je v občini Kranjska Gora zaznamovala sigurno stoletnica ruske kapele in visok obisk ruskega predsednika Putina. Izredno ponosen in seveda tudi počaščen sem bil jaz osebno in seveda tudi vsi občani z obiskom na ruski kapelci. Obisk ob stoletnici ruske kapelce in vsa ta pač obrobna dejavnost, prireditve in vse to, kar se je v kraju dogajalo, je res dal en poseben čar. Zima se bliža, sicer ne po vremenu, pač pa po koledarju. Na žičnicah Kranjska Gora smo preverili, kako so pripravljeni na njo. V podjetju RTC Žičnice Kranjska Gora smo na letošnjo zimsko turistično sezono dobro pripravljeni. Na naših terenih potekajo res zadnja vzdrževalna dela, zadnji pregledi naših naprav, na podlagi katerih pridobivamo tudi obratovalna dovoljenja za vsako napravo posebej. Tereni so pomulčani, urejeni in seveda na samih terenih, na smučarskih progah so že nameščeni tudi snežni topovi, tako da žičničari kot celotna Zgornja Savska dolina sedaj pričakuje nizke temperature, da bomo lahko začeli za izdelavo umetnega snega in pa seveda tudi kakšno naravno snežno pošiljko, kajti veliko lažje je prodajati samo smučišče, če je Slovenija bela, predvsem pa če je bela tudi prestolnica. V samem podjetju poteka tudi predprodaja smučarskih vozovnic na glavni blagajni. Vsak dan od 8. do 14. ure, seveda tudi ob sobotah in nedeljah in predprodaja smučarskih vozovnic nekako poteka po ustaljenem planu. Domačini in pa seveda tudi ostali se odločajo, predvsem se odločajo v zadnjih letih veliko za nakup družinskih sezonskih kombinacij. Letošnja novost je tudi ta, da bodo vsi imetniki sezonskih smučarskih vozovnic in seveda tudi družinskih kombinacij lahko poleg tega, da bodo smučali v Kranjski Gori, seveda smučali tudi na Voglu in pa trikrat na sosednem smučišču v Avstriji, Tromeja oziroma Dreilendereck v Arnoldsteinu. To je popestritev naše smučarske ponudbe in seveda so naši kupci s to našo odločitvijo izredno zadovoljni. V prvi konec tedna bomo imeli tudi predprodajo smučarskih vozovnic na sejmu Snežinka v Ljubljani, tako da vsi tisti, ki boste zamudili 30. november, se lahko še odločite in pridete v Ljubljano na sejem, kjer bomo prav tako imeli tudi sejemski popust. Vabimo pa seveda v imenu Turističnega društva Kranjska Gora in Alpskega smučarskega kluba Kranjska Gora tudi na obisk sejma rabljene smučarske opreme, ki ga bomo imeli naslednji konec tedna v osnovni šoli Josipa Vandota v Kranjski Gori, kjer bodo seveda tudi starši in vsi ostali lahko zamenjali smučarsko opremo in se dobro pripravili na naslednjo zimsko smučarsko sezono 2016-2017.
Drage gledalke in gledalci, preglejmo še koledar prireditev. Kranjska Gora bo od srede do nedelje gostila 32. evropsko prvenstvo v tradicionalnem karateju. V četrtek v Ljudskem domu v Kranjski Gori znova gostuje Moj kino. Ob 16.30 bo na ogled sinhronizirana animirana risanka Troli, ob 18.00 komedija Prhostar, ob 20.00 pa še film Magične živali. V četrtek ob 17.00 bo 16. redna seja občinskega sveta občine Bohin. Na dnevnem redu so med drugim predlog odloka o proračunu občine za leto 2017 v prvi obravnavi, pa tudi odlok o podelitvi koncesije za izvajanje gospodarske javne službe, obdelave določenih vrst komunalnih odpadkov z območja občine Bohin in predlog odloka o priznanjih občine Bohin. Sejo bomo prenašali na naši televiziji. Odprtje likovne razstave Stevan Đukić iz oči v oči z legendami portreti slovenskih alpinistov bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani v petek ob 18.00. Pohod Parkalna v treh dežel bo leto znova na tradicionalnem prizorišču v Podkorenu. Prihod so v petek 25. novembra ob 18.00 napovedali peklenščki iz Slovenije, Italije in Avstrije. V soboto ob 19.00 bo v Ljudskem domu v Kranjski Gori na ogled predstava v narečju Češpove knedlne. Osmi sejem rabljene smučarske opreme v Kranjski Gori bo potekal v soboto in nedeljo od 10.00 do 16.00 v osnovni šoli Josipa Vandota Kranjska Gora. Odprtje adventnega sejma in slavnostni prižig lučk bosta v Kranjski Gori v nedeljo 27. novembra. Nastopil bo tudi domačin Anže. Lovska družina Kranjska Gora in fotoklub Jesenice vabita v Ljudski dom v Kranjski Gori na ogled fotografij avtorja Mihaela Kersnika na temo fotolov. Drage gledalke in gledalci, pa smo pri koncu še ene kronike tedna. Imajte se lepo in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!